ekologičen pogled, imam danes tukaj plesavko Uršo, profesionalno plesavko, ki je ena, ki boli, kar je ena najbolj izobraženih plesavk. Hvala. Ne, še doktorat, ne? Ja, sem na podiplomskem študiju na politologiji, na hoteli za družbene vede, ampak zdaj ta doktorat malo počiva, ker se bolj s plesom ukvarjal. No, no. Tako, pač glede na to, da obskaj tvoje treninge, se mi zdi, da res upravljaš svoje delo ful profesionalno. Tako, moram reči, da je meni to na pač, področju plesa dost nekaj novega, ne, glede na to, da ste plesavci na nek način umetniki, ne, za umetnike. Možda je ful neprofesionalno za to. Ne, pač umetniška svoboda, ne, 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 šta ne, daj neko, neko tako svobodo, ne. Mogoče včasih bi lahko rekel, kdo v poslovnem svetu tudi neresnost ali pa neodgovornost. Ampak tako se mi zdi, da pri tebi tega ni, da nekako imaš stvari pod kontrolo, se držiš tega in na ta način bi lahko rekla, da kar živiš svoje sanje, ne glede na to, da se ukvarjaš s plesom, ne. Kako mislim, tako je s tem, da se ti tako, mogoče kar malo drugačna iz tega vidika od ostalih. No, kar se profesionalnosti tiče, jaz že v osnovi sem ful nekako samodisciplinirana, tudi kar se prej šolanja tiče in takih stvari. In mislim, da v današnjih časih, če eno tako stvar počneš in če pač vodiš treninge, če imaš en kup ljudi, ki so prišli k tebi, da imaš eno odgovornost do njih in da si tukaj ne moreš privoščiti take umetniške svobode, da ne vem, da te ni, da ne delaš svojega dela, kako je treba. Vedno, ko prideš pred skupino ljudi, imaš odgovornost in jaz mislim, da pač moš opraviti tudi dosti sem učila oziroma učim po šolah plesnih in ko imaš pred sabo, ne vem, 16 otrok, tam nimaš kaj, kakor da se vedeš profesionalno in svoje delo praviš tukaj, kaj treba. To pomeni, včasih so rekli, recimo, ko so bile smehna starši, pa ne moreš iti v umetniški poklic, od tega se pa res ne daš vedeti, ne. Danes pa pravimo še zraven, recesija je, ne da se, ne, kar kol delaš na svoje, ampak kako te uspe? Ne vem, zaenkrat ni, mislim, ne vem, od kje ta sreča, ampak zaenkrat nekako na vsakem koraku, ko se je zdel, da ne bo šlo več naprej ali pa, da sem čist zalutala, narobe zbrala stvari, se pa nekaj spet odpre. Ne vem, po študiju se mi je, ker nisem vedela, kaj ne se zdaj zaposlim, kaj ne počnem, mi je Rosana Horvat rešila s tem, da me je dobesedno prisilila, ker je ona šla na porodniško, da sem prevzela njeno delo na glasbeni šoli Krško in tam so me zaposlili. To je bil v bistvu eno tako leto pa pol zagona, da se malo najdem, da sem pač tam učila non-stop in da so se mi s tem odpirala nova vrata. Tako da zdaj sem dobila še priložnost v Brežicah, da tam tudi učim. Poleg tega, no, tujin je še en zelo pomemben gospod, ki je tudi odprl mnogo kakšna vrata, to je Joe Legado, Američan sicer, ampak živi in dela v Evropi že dolga leta, tako da z njim sem veliko delala v Pragi, na Dunaju, skoraj vsak mesec grem sem njegov asistent. Aha, še zdaj. Še zdaj, drug teden se spet odpravljam, ja. Kar mi je omogočilo delo z njim tudi, da zdaj imam samostojne delavnice na Dunaju, me povabijo. In pa bila sem že dvakrat asistent na največjem evropskem festivalu Impuls Tanc poleti, kar njemu tako da tisti 14 dni res enih najlepših poletov, ki se res pleše noč in dan. Drugače pa imaš pa tudi treninge, ne? Kdaj, mogoče, če davaš en informacij? Tle v Ljubljani učim v sredah, zaenkrat samo od pol petih do, oziroma pol šestih do sedmih v studiju Baobab. Delam prek studija za svobodni ples, to je društvo, prek katerega pač organiziramo delavnice, delamo predstave, razne projekte. Drugače pa učim še v Idriji, tam imam bolj zaključeno skupino, na idrijski gimnaziji tudi. V Brežicah zdaj je tako, no, da je pestro. V Ljubljani oba oba lahko v bistvu vsak pride? Vsak pride, seveda. Vsekakor so odprti treningi, za to, koli hoče, prilagajam pač nastopno znanja in zahtevnosti in pač željam sodelujočih. Imam pa tudi pol zdaj zadnje časi organiziral vikend delavnice tudi v Ljubljani, ki so tudi odprte. No, to je fajn, ne, tako slišati, da nekdo živi svoje sanje, ne. Moram reči, da jaz tudi
zadnje čase imam to srečo, no, da nekam živim svoje sanje, v bistvu pač imam tudi svojo komunikacijsko agencijo Fenomena, imamo pač oddajo Ekologičen šov na našem portalu. Ogromno tudi pišem, presedim za računalnikom, to je pa problem, ne? Ker se tudi zdravo prehranjujem, ne? In enkrat mi je pač ta znan Marjan Videnšek rekel, Anja, res se zelo dobro prehranjuješ, ne? Ampak na področju gibanja, ne, bi se dal pa še marsikaj narediti, ne? Daj povej, kako pač, kaj bi svetovala naprimer meni in meni podobnim, ker recimo se premalo gibamo, pa veliko sedimo z računalnikom. Sicer hodim na tvoje treninge, ampak premalo bi vsak dan, ne? Po moje je dobro na vsake toliko stati od računalnika, tudi če si doma v mali sobici. Tudi jaz kdaj, ko sedim pa pišem kakšne stvari. Dostkrat mi je fajn se vleči na tla, fajn raztegniti vse, da začutiš svoj telo ali pa čist, ne vem, preproste vaje, tako kaj vsi svetujejo, da se razmigaš, vrajem glavo. Še posebej ta del, ne, tako kle držimo. Zvanje, tudi samo masažemo. Ali pa če imaš tenisko žogto ali pa za bejzbol, daš na steno, pa se žogto zmasiraš. Če pa imaš še koga, ki še ga parer, imaš to poče. Ampak samo masaža je tudi čisto ok. Super, siguran. Še bolj veš, ne, moš kje so te točke. No, pač že prej sem omenila, da delaš doktorat, ne. Kakšna je tema? Tako je, jaz sem diplomirala v bistvu iz teme izraznega plesa slovenskega. Tako da sem potem tudi naprej to hotla, še poglabila, trašerjati in tako naprej. Ampak kot pravim, zdaj malo počiva v računalniku in na policah. Upam pa, da nekega dne bom naprej. Zdaj delam akademijo za ples, še končujem, tako da sem ni časa. Aktivna si na mentalnem in na gibalnem področju. Mislim, tako jaz recimo, ko se spomnim v srednji šoli, pač pa v času faksa, ko sem recimo hodila na treninge, pa je bilo dosti tako, je bil izpit, ampak takrat naprimer sem šla vse na trening, se mi je tako zdel, da ne vem, a je to možno, da si več zapomneš, ali kako to nekako funkcionira? Mislim, tudi jaz sem celo, mislim, pač v osnovni šoli, pa pol v srednji, ko je bilo dosti bolj zahtevan, pa tudi na faksu treningov zaradi učenja nisem spuščala, zato ker mislim, da pač neka fizična aktivnost seveda pospeši vse procese v telesu, poženeti kri po telesu, možgani se prekrvavijo. Uno uro pa pol ali pa dve se lahko tudi čisto odklopaš, da možgani to prežvečajo, kaj se je naučil. In ponovat je najboljša tista dobra utrujenost po treningu, ker ti daš malo več zagona tudi. In pač tudi, če ti ena stvar ne gre po temu fizični aktivnosti, si nekako bolj sproščen, bolj umerjen, lahko bolj trezno pogledaš na stvari, rečeš, ok, zdaj pa še dve ure po noč, pa še to bo šlo skonec. V takem stanju se v bistvu dogaja eureka, ne? A to pomeni, da si tudi bolj kreativen? Ti se mi zdi tako, da imaš kar neko... Moje, da ja, mislim, če si tam sediš dneve in noči in imaš čist zakrčeno telo in po moje takrat nač več nikamor ne gre. Tudi mnogi priporočajo sprehode v naravo, kar je siguran tudi ena super stvar za preluftati se, za spočiti misli, za spočiti telo oziroma začutiti spet svoje telo, da telo poganja tudi misli, da je to ena stvar misli in telo, da ni zdaj samo čutno. Da nismo samo v glavi. Nismo samo v glavi, seveda, ker je vse povezano. In čist fiziološki procesi in tudi na višjem nivoju. Moram vam povedati, da smo se tudi mi dve malo razmigali pred intervjujem. Ja, se povej, še smer teče, ne. Še smer švicamo. No, še ena stvar, recimo, se mi zdi tako zanimiva, ker jo opažam, recimo, na tvojih treningih, ta ženska energija, ne. Ne tako zdaj, da bi rekla pretirano v nekoj skrajnosti, ampak bolj mogoče v tem smislu, da sprejemaš svoje telo, ne. Se mi zdi, da danes so taki časi, ki zelo se to meša, ta razlika. Ženske postajajo na pol kot moški, ne, prevzemajo vlogo malo bolj grobo, odločno, ne, moški pa hkrati postajajo malo bolj pomerjeni, ne, tako, se ni nič narobe, da so nežni, ampak pač vsem moški princip je odločen, ne, in se mi zdi pač tudi, meni osebno tudi ta del me zelo tako pač odpre neke fajne energije pa pretoke, naprimer tvoji trening. A imaš mogoče z tega področja kakšen nasvet, kako sprejeti svoj telo,
kako ste v stiku s to svojo žensko energijo, ali se jo sramvati oziroma, mislim, kako se jo ne sramvati, ne? Ker tam imamo dosti ženske problem s tem, ker se nam zdi, ker nekako nas je sram, ne, biti ženska, ne? Mislim, jaz... Ti bolj kot, kot ti, kako ti razmišljaš kot tvoj, mislim, iz tebe, ven, a si se kdaj spoh, a se spoh tega zavedaš? Ma prav s tem principom, da bi se zavestno ukvarjala se naj, ampak itak imam žensko telo, imam žensko dušo, se mi zdi in vas moj ples prhaja iz tega ven, tudi kar počnem na treningih. Čeprav je pa ena stvar, da imam par fantov tudi v različnih skupinah in vedno preden grem v te skupine, se vprašam, da ne bo zdaj vse ful mehko in ful žensko in ne vem kakšni gibi, ker pol, ker vem enega fanta manj, ker delamo kakšne kombinacije ali pa kakšne koreografije, on reče, ej, tole pa čist preveč pusi za me, jaz to ne mora. Tako da... Ampak ti vedno prirediš, ne imaš že tako pa, ali pa? Jaz mislim, sej, pač gib je gib, ki ga jaz dam, ampak to zdaj ni 100%, da mora pol tako narediti z enako energijo, ki imam jaz z enako, ne vem, kvaliteto, jaz mu dam gib, on pa lahko iz tega giba naredi kar hoče, lahko da vso svojo moško energijo, no. In to tudi, mislim, ni moj namen, da bom zdaj fante poženščila, oziroma znotraj tega pleca bi rada vsem moškim, ženskam, karkoli, kamorkoli si obrnem, usmerim, karkoli dala to, da najdejo sebe, da pač skozi moj ples oziroma skozi, ne vem, moje vodenje, mogoče tudi kakšno kombinacijo, koreografijo, karkoli, da v tej koreografiji najdejo sebe in znajo svojo energijo to zaplesati, ne z mojo, moja pač taka je kot je, ne. Vse, to gre v končni fazi v življenju gre tudi za to, ne, pač, da če ti nekaj všeč, ok, uporabiš njo, ampak prirediš na sebe, ne. In tudi tako se mi zdi v plesu, dostkrat res mogoče fantje mislijo, da je to zelo tak ženski, ampak vidimo pa plesavce, ki zelo moško lahko plešejo. Zdaj, mislim, če gledamo leta nazaj, na začetku v kameni dobi oziroma primitivna ljudstva, to je ples, moški so plesali, ne? Prvi plesavci so bili moški, to je plesavci bila najbolj pomenjena, najbolj pomenjenih vlog v plemenu, ne? Ker plesavci je, ne vem, znal brklicati drž, znal je umiriti, ne vem, naravne sile in to je bila zelo pomembna vloga v tistih časih, ne, kar danes. Če pomislimo največ na to, ne? Ampak ja, pač plesali so vsi na začetku, ne? Tako da, ne vem, sem tokom razvoja in zahodni svet in gor in dol, pač je ples postal ženska domena, ampak to sploh ne pomeni, da moški ne morejo biti izredni plesalci, kar tudi so. No, kaj pa ta del, recimo, sprejemanje sebe, ne? Pač ti nimaš problemov, da svojega telesa ne bi sprejemala, pa tudi recimo, ne vem, ta povezava z drugimi, ne? To je tudi tako, pač ena taka, ne vem, zdaj posebnost, pač ena taka zanimivost tvojih treningov, da dosti delamo v interakciji, ne? Ker se mi zdi, to tudi se zelo bojimo, recimo, jaz vem, na začetku sem se bala, naprimer, pač teh stikov z drugimi, še zdaj, ne? Recimo, kdaj mi je kar tako neugodno, da ne bo preveč, ne bo kaj mislil, ne? Kako, a to da zamelaš, mislim, kako ti gledaš na te stvari? Kako si prišla do tega? Tebi se mi zdi, da ti ni zopala, ne vem. Meni je to ful naravna stvar, zato ki že odkar počnem, pač se ukvarjam s tem plesom, sem bila že na tokih delavnicah in seminarjih, kjer je to čisto prišlo v kri, da tudi če je moški, ženska, karkoli, če si v enem zelo tesnem telesnem stiku, pa je to v, pač, v procesu nekega ustvarjanja. Nikoli niti nisem pomislila na karkoli, tudi če pride do nekih čudnih dotikov, pač plesavca nam je to dokaj normalno, običajno, isto kukor, če bi ti rekla živjo, ne, če so oči zapletene. ne vem, to se pač skozi proces izobraževanja in tako čisto navadeš, tako da meni to ni čisto nič posebenega. Sem pa tudi že doživela na svojih treningih, da je kdo rekel. Aha, pa to, prav rekel. Ja, ker smo imeli nekaj skupno, neko masažo smo imeli. In ta rekla, da ne mara, da se kdorkoli dotika. Zanimivo, prita na uši, na trening, imamo skupne masaže. Vsi imamo fajn. Sem čist prepleta, moča. Čaj, se bi to tako. Ne bo se preveč v redu slišal. Konc me pa še zanima, a imaš kakšno
ki jo recimo dnevno počneš, da kazim, da ohranjaš to svojo energijo, ali, da ti daje moč, ali ne vem, ali kakšne meditacije, ali ne vem, karkoli. Ker se mi zdi tako, da kakor opazujem vaje, da imaš razširjena obzorja na vseh področjih, tako poznaš na jem jogo po moje, da si kar imaš tako, no, saj. Ja, probam biti čim bolj široka. Kar se pa dnevne rutine tiče, pa žal ne, ker nimam časa. Dobro že, če pojem obilen zajtrk, ne. Potem sem pa itak po raznih treningih pa učim veliko, tako da, mislim, vedno preden začnem učiti, si vzamem recimo luksuzno 20 minut za sebe, da pač se ugrejem dobro, da pač naredim neke stvari, ampak nikoli ni točno določen neka rutina, ampak vedno kar mi tistem trenutku paši, ampak to, da začutam svoje telo, da se ugrejem, da potem grem pred učence oziroma tečajnike, da sem tudi s telesom pripravljen. Uh-huh. Pač se veja, da se kaj ne naredim, da imam to pokazujem, da lahko se uh-huh. Hvala. Hvala tebi. Jaz pa vabim vas, če vam je bil današnji intervju všeč, da se naročite na naše novice. Lahko tudi delite vsebine na družabnih omrežjih, na Twitterju, na Facebooku. Skratka, da še prijete v našo družbo. Do naslednjič. E, najboljš, da se malo šloftata tako od nas začeti. Čau!